Zadnji, ki bosta danes stopili pred kupce, sta mladi podjetnici in najboljši prijateljici Neža in Carmen z njunimi vitaminskimi palčkami La Popsi. Da danes tako nasmejani stopata proti svoji skrinji, sta morali dekleti v preteklih mesecih uspešno prestati veliko podjetniških lekcij. Midve sva se odločili, da bova v najin posel v La Popsi vložili vse, ves najin trud, so najino energijo, ker res verjameva v najino idejo. In s tem seveda pride tudi do finančnih sredstev. Vse, kar smo imeli, smo pač vložili v La Popsi. Namreč, takoj ob prejetju velikega naročila iz strani Spara, sta ugotovili, da bo 20 kvadratov velika kletna proizvodnja za tako obsežno naročilo absolutno premajhna. Punci zato skoraj da čez noč obujeta velike čevlje in najameta 6x večji prazen poslovni prostor. Seveda pa med tem izpeljeta še celotno poletno sezono. Ko smo mi najeli ta prostor, je bil to v bistvu še čist prazen prostor. In v tistem trenutku smo se pa zavedali, da bo v enem mesecu pa pol treba narediti vse od sten, tal. Srečo smo imeli, da nam je res pomagal moj oče. Sicer smo malo zamujali, ker vsi izvajalci ne pridejo na tisti dan, ki ti želiš. Brez tebe res. Ob pomoči njunih najbližjih se ima v slabih 2 mesecih uspe preseliti. Z garažne proizvodne gremo v veliko proizvodno. In takrat dekleti začutita, kako pomembni so prav vsi majhni koraki na njuni poti. Ja, in zdaj, ko ta prostor mava, je bilo tako, kot da so šle iz vrtca direkt na faks. Tako je. Tako, noro. Dajte to. Če ne drugega, nek nov začetek, ne? Ja. A takoj zatem sta morali zavihati rokave. Rok dobave se je bližal in kot vsaka podjetniška pot je bila tudi njuna polna ovir. Povsem nov stroj za pakiranje ni deloval pravilno. Mi dve sta dobile mašino točno pred rokom, če ni še celo par dni zamujali. Mislili smo, da bo delali, ni delali nič. A vidiš to? Tega ne sme biti, pa ne znam bo Prišlo je 10 ljudi pogledati, noben je ni znal sposobiti. Poskusi neuspelih folij rok, poskusi uspelih pa še pridejo. Na koncu res zadnjo noč o 5 zjutraj, ker če takrat ne bi delala, ne bi naredil, nam je začela delati. Nadoknaditi sta morali veliko zamudo in tukaj sta pokazali, kako veliko željo imata. 8-urni delovniki so postali 24-urni. Proizvodnja je postala skoraj da njun začasni dom. Najini dnevi so bili res, res težki, ampak vedno smo imeli v mislih. Na koncu dneva se bova stisnili z najinimi sinčki, skupaj bomo brali, skupaj bomo šli na izlet. Neži in Carmen uspe. Po napornih mesecih svoje trdo delo naložita v velik tovornjak in njuni vitaminski sladoledi napolnijo police 13 megamarketov Interspar po Sloveniji. Takoj jo čaka še najpomembnejše poglavje. Punce, vidve ste navajene, prodaje, ampak poleti. Kaj pa zdaj, ko je zima, pa ko smo v Intersparu? Kak je tu plan? Plan je vsem razložiti to, da to ni sladoled, ampak da je to sladoled samo v besedi, da so to vitamini na palčki. To je plan. Tako. In da obstaja ful enih načinov, kako sladoled jest, tudi po zimi. Da so La Popsi eni najbolj priljubljenih sladoledov poletne sezone, ni dvoma. Ampak zdaj prihaja zima in ta je za njih povsem nov izziv. Z La Popsi pri sladoledu ustvarjamo nov trend. Poskušamo prepričati Slovence, da ga lahko brez težav kupijo tudi po zimi. Postavil sem ima naslednji prodajni cilj. Prodati morata vsaj 35 La Popsi sladoledov. Mi dve sva naredile, sladoledka ni sladoled. To je samo sveže sadje na palčki. Res. Takoj se pokaže, da svojo mladostno sproščenostjo in simpatičnostjo znata pritegniti pozornost kupcev. Dan, a se poznamo? Kaj vi delate, da je lepotička tako pridna v trgovini? Kaj? Ne? Ne, tako ste mi delval, ne vem. Sem mislila, da vas nisem prepoznala. Všeč so mi ti raznoliki prvi pristopi. Evo, mi dve s Carmen imava klele sladoled, ko v bistvu ni sladoled. Zgleda, kot da imajo za čist vsak segment stavek, za katerega vesta že iz preteklosti, da deluje. In ker v pogovoru izpostavljata tako prednosti njunega produkta za kupce. To je 46% priporočenega dnevnega odnosa vitamina C. Tam nasitijo, osvežijo, ful so zdrave. Kot tudi njuno osebno zgodbo. Ker imava fantke, ki niso hoteli jesti sadja.
In sva rekla, mi dve čez zimo morava nekaj narediti, pač da bojo dobili sadje, da ne bova v lekarno hodile, a ne? Gredo la popsi sladoledi zlahka v košarice kupcev. 2,50 € je to. Neža in Carmen zlahka prodata tistim, ki že tako jedo sladoled po zimi. Kaj pa tistim, ki menijo, da je sladoled samo za tople dni? Doslej sta se Neža in Carmen soočili prav z vsakim prodajnim izzivom. Zdaj pa da vidimo, kako se bosta soočili z skritim kupcem, pevcem Clemensom. K dekletoma prihaja pevec, avtor glasbe in besedil ter ljubiteljski kuhar Klemen Mramor, javnosti poznan kot Clemens. Klemnu sem dal nalogo izredno zahtevnega kupca, ki bo izpostavil starokopitna prepričanja, da sladoled in zima res ne gresta skupaj. Za povrhu vsega pa ga je dan pred snemanjem ujel še mokšan prehlad. Ja. Jaz sem čist prehlajen, veš tako da. Zdaj se bolj jih ogibam po zimu. Ne, lih to je fora. Recimo, da bi pojedel, ne vem, nek konkurenčen sladoled na mlečni osnovi, pa on sladkorja. Se v sladkem okolju bakterije ful hitreje razmnožujejo. In zato pač imaš občutek, da ti je po sladoledu slabša, ne? In če spiješ potem kozarc vode, spereš ti sladkor, si v redu. Pač nisi ne slabš, ne boljš. Če bi zdaj kupil eno na popsi pomarančo, bi pojedel eno pomarančo, tretjino limone, eno žličko medu pa malo ingverja. In pač ti ne more pri prehladu škodati. Vidi se, da se je tule nekdo dobro pripravil. Jaz sem hotla pač mojemu fantku dati nekaj, da mu ne bo treba po zimi jesti sadja. In zdaj poje eno odpornost na dan in moram potrkati, lani ni bil niti enkrat čez zima bolan. Se pravi, tisto so nam govorili čist lažno. Kaj to? Nekaj, da ne smeš jeti mrzlo, da ne? Čist. Neža in Carmen svojo nalogo opravita z odliko. Clemensa prepričata, da za svoj prehlad potrebuje njune vitaminske palčke La Popsi. V košarici pristanejo vsi okusi. Ti si meni nekaj znana, ne? Zakaj? Fajaš, a ne? Ja, drugače tudi, ja. Jaz se še predstavam. Clemen Mramor, me veseli. Živjo, Clemen. Jaz sem bil danes vanj skriti kupec. Tako da... Kako ste se odrezali? Odlično. A so se dobro odrezali? Dekleti sta dokazali, da sta kos tudi najbolj zahtevnim kupcem. Predvsem pa, da znata svoje produkte resnično dobro zagovarjati. Ne zgodi se pogosto pri teh prodajah, da mi ni treba dejansko svetovati ničesar. In tudi za njo minejo 3 prodajne ure. Mladima dekletoma Neži in Carmen uspe prodati neverjetnih 70 sladoledov. In to sredi zime. Kar pove, da se je tule zdaj začela pisati na velika zgodba. In eno stvar vama polagam v dno duše. Ničesar v življenju se ne rabite več bati. Zaradi tega, ker če ste to naredili, potem so vsi poslovni uspehi odprti in čakajo na vaju.